pomurskem dnevniku danes poročamo o kaosu na cesti, ki ga povzročajo fizične ovire. Tako je namreč te dni videti na Lendavski ulici v Murski Soboti. Zaradi ovir v krožišču se kolona vozil vije vse do središča mesta. Sicer pa v dnevniku govorimo še o tem, kako policisti skrbijo za varnost kolesarjev in o dobrih rezultatih soboške bolnišnice. Studio pa smo gostili tudi predstavnika delavcev migrantov, ki je spregovoril, v kakšnih stiskah so se čezmejni delavci znašli zaradi visokih položnic. Ne zamudite pomurskega dnevnika.